znajo naslov knjige, onda so vedeli, da tudi knjige se knjižnici ne da voditi, da bi bilo dobro, da naša knjižničarka že nekaj naredi. In smo seveda morali iti takoj v akcijo. Na svet staršev, preden smo sploh začeli s tekmovanjem, pa smo dobili seveda soglasje, sem šla s precej veliko kepo v želodcu, s mokom v grlu, ker so mi vsi govorili, da svet staršev to pa je zdaj že nekaj, to pa ni več kar tako. To je skoraj da kot svet zahoda, samo da ni tistih zmola tam. No in na tem svetu staršev, v resnici sem ga precej bolje prestala kot enega izmed seminarjev na zavodu za šolstvo, kjer so mi kolegice dobile v šahmat pozicijo. Na svetu staršev je prišel gospod in mi prebral odlomek iz knjige, ki ste ga morala gospod direktor pa gospod Saksida že brati v enem izmed informativnih podaj. Veselo je prebral tisti odlomek in je rekel tako, sedaj mi razložite, kaj mislite o tem. In veselo sem prebrala prvih pet vrstic iz te iste knjige na zeleni veji, če se spomnite, ker je govora o tem, da njegova mama dela na banki in da že vse življenje se trudijo priti na zeleno vejo, pa jim tudi kako ne uspe. In to je res sila težko razumi, kako človek dela na banki, pa doma nima nikoli denarja. Pa je res bo gospod, ja, ampak veste, ah, to ste vi izbrali prvih pet vrstic, to ne velja. Pa sem rekla, pa prav, pa bo potem povejte stran, v knjigi pa bova tako tekmovala, zdaj, ker lahko se, to vsi vemo, lahko seciramo knjigo od začetka do konca, lahko vzamemo stvari smo teksta, pa tekmujemo, pa svet starša traja dolgo v noč, pa še jaz bom imela visok doprinos v uri. No, kakorkoli že paš, svet starša se je uspešno iztekel, razen ene tekmovalke, ki se je odločila, da ne bo tekmovala, je vse od 12 tekmovalcev ostalo. Starši so pristali na to, da otroci tekmujejo, knjigo sem predstavila, povedala tudi, kakšni sta knjigi, torej in starša prosila, če bi jo morda pač tudi oni pred tem, ko razpravljamo knjigi, prebrali. Ker sila zanimivo mi je poslušati razprave, ki so, aha, veste, tam med.over.pika, ne vem, kar koli že, pač mi je pisalo ali pa, a veste, ja, mi je rekla, moja sodelavka v službi, je slišala, pa je prebrala, pa je videla, a pa ste bi prebrali knjigo, ja, tega pa ne. Ker knjige pač ni na voljo ali pa nisem imel časa, ker smo se vsi zelo zaposleni, takrat pa je potrebno podajati razpravo o knjigi pa malo manj zaposleni. In smo se lotili delo. Sprejeli smo sklep pred tem na svetu staršev, da bomo knjigo brali na začetku skupaj, da imamo letos povečano količino ur dodatnega pouka, oziroma v resnici niti ne, dodatni pouk je tako kot je, vendar pa smo dodali in imamo nekaj take branje popoldneve in smo te branje popoldneve namenili Cankarjevemu tekmovanju. Predvsem sem se odločila za to, ker se mi je zdelo, da je potrebno starše pridobiti, da ni potrebno pa biti na dveh kontradiktornih stranih. Ni treba, da sem jaz primorim, zato ker sem blizu doma, pa ni treba, da oni stojijo pri Soči, ker je morda tako tam. In sem se odločila, da starše povabim na ta branje popoldan takrat, ko bomo prvič s otroke razpravljali, torej ko bodo otroci prvič povedali svoje mnenje. Meni se ne zdi namreč nič tako strašljivega, da so starši zraven, ko jaz vodim okroglo mizo, nič pač takega, da ne bi tega dovolila. Prvi dve kratki zgodbi pa so rekli starši, veste, če mislite, da je treba upočasnjeno brati, če pač predvidevate, da je treba otroke na to opozarjati, pa bi bilo morda dobro, da priberete skupaj. In res je, odločila sem se, v prvem tednu naredila nekaj pred ur, na katerih smo brali prvi kratki zgodbi, brali smo jih počasi, se ustavljali v različnih delih, besedila, o njih razpravljali in tako prijadrali to dela knjige. Na to so otroci knjigo sami prebrali in se potem zbrali na enem branju popoldnevu, na katerega so nenavadno prišli vsi starši. Prišli so še nekateri, ki čega otroci sploh ne tekmujejo, da bi se bomo pogledali, so prišli kaj bomo zdaj tam naredili na noge. In smo poslušali, ker otroci so povedali svoje mnenje, opredelili so se do knjige. Preden smo mi prebrali, preden smo začeli s povzbranje knjige, seveda treba otroci pripraviti na to, da ti književni junaki niso ti pa Tom Sawyer. Da to niso junaki, ki so malo poredni, ki so malo navihani, da to niso junaki, ki so malo rahlo predrzni, ki so nekako še vedno v pozitivni luči. In ko smo se o tem sem nekako zdaj že tekom dveh mesecev in pol, torej še slab mesec in sveč od tekmovanja, prebijali smo z vse te zločinosti književnih junakov, ko smo opazovali jezik, ko so otroci delali po projektnih skupinah, ko smo imeli že tretje srečanje starši, kjer smo se pač pogovarjali o knjigi, smo ugotovili, da knjigi niso tako zelo sporni, da je pač seveda pri knjigi zelo veliko krat tako,
lahko knjigo vzamemo iz konteksta, oziroma vzamemo njen del teksta iz konteksta in je naredimo zelo zanimivo knjigo. Da to lahko delamo z različnimi knjigami in da bi lahko tako naredili z mnogo naših knjigami, ki so na naših knjižnih policah. Zdaj smo skoraj da pred zaključkom teh naših pionirskih turbulentnih priprav nekako na to Cankarjevo tekmovanje, ki nas čaka začetek decembra. Otroci bodo zdaj samo še nekako do konca obravnavali primerjalo, ki bomo še zredili do konca in pa seveda poskusili zapisati za vajo kak esej ali dva. Jaz ga bom s kolegicami že pravila, zato ker imamo kar nekaj tekmovalcev pač je. Jaz jim ga skupaj ga bomo pravile in otroke nekako tudi morda usmerile in dale nekaj nasveta, kako in kaj naprej. Ko so mi rekli, da bi naj danes nekaj povedala tukaj o tem, tej svoji vlogi, bi lahko na koncu rekla tako. Kaj mi je letošnje Cankarjevo tekmovanje prineslo ali pa česa sem se naučila. V osnovi nekaj, kar ni vezano na slovenščino, da se je staršo sploh ni tako zelo grozen. Druga stvar pa, da je potrebno najti vedno neko tako dobro ali neko tako kvalitetno pot, pri kateri so, je cilj sicer pomemben, vendar pa ne obražuje vedno vseh sredstev. Z otroki smo nekako navezali svojo nekako komunikacijo, starši smo se povezali in upam, da bo ta povezanost in navezanost in pa tudi veselje do branja knjig postala tudi v prihodnjem šolskem letu. Predlagam takole. Zdaj smo, 15 minut smo čez, zaradi zamude na začetku. Jaz bi predlagal, da smo do šestih na odmoru. Potem bi pa morda drugi odmor spustili in teh 15 minut not prenesli. Hvala. Se vidimo v šestih. Hvala lepa, drage kolegice in kolegi. Si bom pomagal na torej s predstavitvami. Torej, kot rečeno, sem v tem zdaj v zadnjih nekaj tednih napisal tudi daljši tekst, ki bo objavljen, kogar bo zanimalo, bo zasledoval pač obvestila na spletni strani zavoda o teh vprašanjih. Zdaj se mi je namreč smiselno, temeljito premisliti vse zadeve, kajti letos se po mojem mnenju zgodilo ne samo to, da se je treba zastaviti vprašanje o pouku, tekmovanju o izbiri literature, ampak se veliko, ko ste kasneje videli, imate bistveno širše razsežnosti in se zastavljajo pač vprašanja, ki bistveno presegajo didaktične teme. Če povem na začetku, sam sem tukaj, kot je dobro povedano, prevzel to komisijo po izjavi društva, da odstopa od organizacije. In meni se je zelo škoda, da bi se tradicija tekmovanja prekinila. Zato sem se odločil, da skupaj s kolegi, ki so imeli zelo bogate izkušnje z tega področja, da nam takrat to izvedemo. Dela je bilo takrat zelo veliko in kakšne posebne naklonjenosti tudi nisem čutil. Sem od vsega začetka bil za to, da se preseže ta, po mojem mnenju, vsaj nespodobna zareza med društvom in zavodom ali komisijo. In od prvih dni, ko sem moral takrat še s kolegom Hladnikom, sva diskutirala o tem, kako bi se sodelovanje med društvom in komisijo za Cankarjevo tekmovanje vendar že vzpostavila. Jaz sem hvaležen profesor Krakarjevi, da je kot predsednica društva vendar že to debato odprla. Oglejmo si nekaj številk. Številke so včasih zelo pomembne. Vi vsi veste, da je bila v stari organizaciji kotizacija na tekmovalca in kotizacija je bila približno 10 evrov. In da se je plačevalo tudi v pogled v pole in tudi to je bilo nekaj na 10 evrov, okrog 3000 približno. Zdaj kotizacije ni in plačujejo se pogledi ravno tako ne. Šola pokrije zgolj in samo stroške natisa priznanih bronastih, srebrnih in zlatih, kar znese nekaj naj kot evro na tekmovalca. Če torej gledamo tekmovanje zornega kota tistega, ki mu je namenjeno tekmovalcev in zlasti šol, potem tudi ravno števil vidimo, da ne gre samo za kako zatemnitev sonca ali temno stran meseca, ampak tudi za čisto konkretne, pozitivne in empirično merljive zadeve. Zelo pomembna je tudi tale spodnja preglednica, 2007, ki so pravi zadnje leto organizacije slavističnega društva in zavoda za šolstvo, prikazuje ta dva enaka stolpiča število tekmovalcev. 2008-2008, ko smo prvič delali to pod novim edinim organizatorjem
število bistveno ne pade, potem pa je izrazit skok v skupnem številu, kot vidite, naraste na, v 2011 na skoraj 35 tisoč. Tudi stare skupine nam kaj bistveno ne padajo, še več rastejo. Ne glede na to, da je bila recimo problemska tema v letu 90 izbrana za tekmovanje, to je bila distorzija duša nad njima, kjer smo se ravno tako srečali s kakim, javnim protestom in tako. Ni bil pa tako silno biti kot letos. To ne, ni zato. Bolj nazorno nam te zadeve prikazuje ta razpredeljnica. Mene osebno smo zabavili ta del. Ne? Se pravi, tako rekoč tisoč in mladih tekmovalcev na začetku in vam moram povedati, da zlasti drugi razred osnovne šole je pomembno, torej ti podatki in ti dosežki so pomembno vplivali tudi na premislek v zvezi z novim učnim načrtom, recimo dinamike usmerjevanja. Tekmovanje torej ni samo doseganje priznanj ali kakorkoli tako, da je tudi zelo temeljito in tehnično vprašanje. Kolega Matjaž Želkoš, ki nam je prej pomagal v zvezi z zlatimi tekmovanji, je napisan tam gor, infoserver tudi vas nenehno servisira, ne, oziroma vam pomaga, da lažje delate pri tekmovanju. Vsaj zdi se mi, da je to lažje. Najbolj še naše računalniško dali so stvari v nekaj vzorce, kot učilja to pošto. Namen izvedba tekmovanja. Pravilnik, tako kot posod v primerljivih sistemih, določa cilje in izvedbo tekmovanja. Dovolite mi samo nekaj besed o ciljih. Veliko so že kolegice povedali. Branje, pojem branja se v pravilniku povezuje s pojmi kot so znanje, raziskovanje in nadarjenost. Kar pomeni, da Cankarjevo tekmovanje ni branjena značka in nikoli ne bo, če ne bo smiselna, pa tudi nikakva oblika motivacije slabih bralcev, niso delavnice ustvarjalnega pisanja ali kaj podobnega. To je tekmovanje v znanju, ki ima popolnoma jasne zakonitosti in ki lahko prispeva tudi k pridobiti štipendij in podobno. Če poverjamo to, vendar je ni glavna motivacija. Ko govorimo o tekmovanju, je treba misliti na pozitiven pojem tekmovalnosti. Pojem tekmovalnosti v našem šolskem prostoru je malo da psovka, za razliko od recimo nekaterih nordijskih držav, kjer vedo, da je edina šola, ki je res slaba, nezahtevna šola in ne tekmovalna šola. Tam je tekmovalnost pozitiven pojem in zato se jaz poimenovanju tekmovanja nikakor ne bi izogibal. Seveda ne gre za tekmovalnost te ravni, kdo, koga je očka ali mamica z večjim Mercedesom v šolo pripeljala ali kaj podobnega, ampak gre za tekmovanje na podlagi visoko sestavljenih ciljev, o tem bo treba tudi kaj vsecer v našem pedagoškem slovarju reči, branih izzivov pri tekmovanju še posebej in izrazitega in znatnega pričakovanja dodatnega dela pri soočenju s tako imenovanjem knjižnim problemom. V tem smislu je tekmovanje prav nič drugačno kot tekmovanje iz matematike, angleščine ali karkoli drugega, kako tudi ni predmet slovenščine, prav nič drugega kot ti predmeti, samo drugačno vsebine in cilje ima. Pa še nekaj o izvedbi. Prej je bilo rečeno, da se prostovoljno tekmovanje spreminja v nekakšno kontrolo, ne vem koga že vse. Pravilnik popolnoma jasno govori, da je tekmovanje prostovoljno. Vendar tekmovalci te prostovoljnosti ne morejo uresničevati samostojno, kar pomeni, tekmovalec se ne more prijaviti, na primer, na državno komisijo samo sebe, jaz bi pa tekmoval in verjamem, da ni nikjer tako, ampak to uresničujejo s pomočjo sodelujočih mentorjev in šol. Vloga mentorjev je torej tudi v pravilniku zelo jasna. Seznanijo tekmovalce z visokimi cilji in zahtevnostjo tekmovanja, jih na tekmovanje pripravljajo, o tem, kako se to naredi, tudi v nekoliko bolj razgledni situacije prej kolegica Nina Zora tančno pojasnila, in sodelujejo pri vrednotenju. 51. člen, ki je bil prej omenjen, namreč ni prisila učiteljev, da vrednotijo, sicer se bo ne vem kaj zgodilo, ampak je v resnici povezana z načelom pravičnosti med kolegi, ni mogoče pristati na tezo, da nekateri kolegi na katerikoli stopnji naredijo nekaj namesto nekoga drugega in drugič je pravzaprav povezana tudi s pravico tekmovalcev, da so njihovi spisi hitro in predvsem korektno ocenjeni. Sicer ni mogoče zagotoviti recimo enega od temeljev, to je objektivnost. To seveda vodi v naslednji sklep. Kdo se odloči za tekmovanje?
tekmovanje. Odloži se pa ne tekmovalec, ampak tekmovalec, šola in mentori, sprejme tekmovanje kot celoto, ne samo en njegov del. To se pravi, večer ali doma bomo, pomimo pa za posodo soseda ali kaj podobnega, ampak preuzamemo pravice, zadolžitve in vse, kar iz tega izvira. Drugo vprašanje, ki se zdi meni ključno tudi v teh razpravah, pa je vprašanje ravni ali raznolikosti branja. Branje literarnega besedila pri pouku, o tem zelo natančno piše profesor Krakar v poglavju iz didaktike književnosti pod pojmom literarno branje. Branje pri pouku ali tudi pri tekmovanju še v nekem smislu bolj izrazito je branje dogodek, kar pomeni, da je subjektivno branje samo temeljna izhodiščna točka. Potem je pa treba zadevo prebrati večkrat, tudi kritično. Pri dejavnikih literarnega branja tudi sodelujejo besedilo, ki je izbrano učitelj kot avtoriteta znanja, učenec in kontekst. Ne samo literarni kontekst, tudi širši kontekst. Kar pomeni, da je tudi tekmovanje, kot seveda Bog, vaja v razvijanju zavedanja in narave tako imenovanih branjenih strategij. To vam učni načrt od prvega triletja osnovne škole zelo jasno narekuje ali pa pove. Tu sem recimo izpisal, recimo razmišljajoče in kritično sprejemanje umetnost na knjižnih besedila slovenskih in drugih avtorjev, to je splošnici, torej ne uživajo v branju besedil, splošnici je zapisan tako, razmišljajoče in kritično in tako naprej. Pisa je bila že omenjena. Našim učencem ne delajo težave manj zahtevni branjeni procesi, kot je na primer priklic informacij ali preprosta operacija prepoznavanja enostavnih sporočil. Tisti načini branja, poglejte, kaj tu piše, ali to grozno je naivno branje, te vrste, najnižja stopna branja pismenosti, delajo jim pa seveda težave višji branjeni procesi, poglobljeno razmišljanje, kritično vrednotenje in podobno. Tudi besedil, ki so, kot pisa pravi, s kategorijami tujosti, ki se tu dalo to primerja, neznana, nevrjetna in nepričakovana. O tem Cankarjev, o torej merilih za sestavo branjenih nalog, je že kolegica Kovarova dovolj povedala, govorila je o štirih kriterijih, veljavnost, zanesljivost, objektivnost in občutljivost. Jaz sam pri teh kriterijih dodajam še petega in to je izvedljivost. Seveda je možno uvesti govorne nastope, seveda je možno uvesti ustvarjalno pisanje, seveda je možno uvesti še dodatne oblike tekmovanja, naprimer literarno-zgodovinsko raziskovanje. Seveda je možno uvesti pravopisno tekmovanje. Seveda je možno izvesti filmsko tekmovanje na podlagi literature. Vprašajmo se samo, kdo ima energijo, moč, na vse zadnje tudi voljo, da bo se to izvajal in vrednoto. Možno je pa vse. Od drugega razreda osnovne šole do četrtega razreda letnika gimnazije je tekmovanje v tem smislu enotno. Obstajajo pa seveda določene razlike. Najprej, do sedmega razreda je tekmovanje samo na šolski ravni. Zaradi namena, popularizacije tekmovanja, potem je nekaj povedala Izidora, kasneje je pa funkcija tekmovanja tudi ne samo motivacijska, ampak tudi selekcijska, zato da bi videli, kateri otroci so posebej nadarjeni in bolj zmožni za obljubljeno razmišljanje v književnosti. So pa tudi nekatere bistvene usporednice. Prva temeljna usporednica se mi kaže v tem stavku. Od drugega razreda naprej imamo vsi skupaj, ki načrtujemo to zadevo najprej zaupati v zmožnost najboljših učencev, da se ne ustrašimo recimo pisanja spisa v drugem razredu, komisija je imela kar nekaj težav s tem, a ne pišejo o literaturi, ali nekaj napišejo in podobno ti naši revčki, drugošolčki, vidite, kakšne so te številke. Zlasti pa je treba zaupati in verjeti v sposobljenost mentorjev. Cankarjevo tekmovanje še s takimi seminarji, navodili in tako naprej, brez mentorja, ki se poglobi, ki sprejme ta izum skupaj z otroki, ne bo nikoli funkcioniral. Kar se mene tiče, tu je še z nami gospod direktor, nobenega problema ne naredimo, vertikalno seminarje. Do zdaj tako jasne želje v tem ni bilo. Če je, nam lahko napišete in bomo naredili vse za to. Da se taki seminari izvedejo. Pa tudi seminari ne bo to dovolj, sem pripričan na nek. O sestavi bomo pa na kakšnem drugem mestu, da je rekli. Druga pomembna usporednica je, probujemo izjemno raznovrstnost besedil,
in predlaganih bralnih nalog. Zlasti, sem že prej rekel, je tu naredila velik napredek v drugačnosti od mature gimnazijska komisija. Tu je nekaj možnosti, esej na podlagi ključnih besed, zelo kratkih navodil, torej otrok mora znati brati navodila in vedeti, da nikoli nobeno navodilo ne vpraša vsega, ker ne more. Sam mora torej povedati, kaj je relevantno v zvezi z nekim navodilom. Celo intervju smo imeli, analizo odlomka oziroma podrobnosti, na nižji stopni tudi po ustvarjalno pisanje. Napisali so recimo drugošolci pravljico podobno Juretu Kvak ali kaj podobnega. In jaz mislim, da je to raznovrstnost besedil in nalog treba gojiti tudi v prihodnje. Tudi pri izboru besedil nismo vsako leto izbirali samo humornih, lahkih, zabavnih besedil, že kako leto prej je bila izbrana problemska tema in tako tudi prihodnje. Zdaj nekaj časa verjetno ne, ker bi bilo to sicer ponavljanje istega, ampak zagotovo, preden se poslovim, bomo še kdaj dobili kako problemsko besedilo. To si skoraj na tukom staviti. Sklepno vprašanje, ki pa seveda niso le didaktiče, pa naslednje. Ali lahko v strahu pred reakcijami javnosti, hoiskaštvom tega ali onega foruma in tako naprej, komisija, katerakoli že, pristaja na samo cenzuro in reče, da se ne bodo starši zgražali, raje ne dajmo tega. Kako potem z načelom, katerem profesor Krakov tudi piše, da je mora Bog književnosti pokazati vse ključne vsebinske in formalne značilnosti literature. Problemska literatura je seveda ključna. Ne samo v slovenski, tudi v svetovni medijski književnosti. Drugo vprašanje, o katerem bomo morali še diskutirati, je vloga staršev, ki v našem šolstvu, po moje, vedno bolj napak razumljena. Starši niso zato, da bodo na referendum odločili, kaj bodo otroci brali, ampak so zato, da pomagajo razvijati bralno zmožnost. Že od prvega razreda naprej. In še nekaj, na podlagi kakšnega branja pa starši sploh odločajo primernosti knjige. Naivnega, po načelu to mi ni všeč, torej ne, ali morda na podlagi kritičnega branja, kar pomeni večkratno poglobljeno branje, konzultiranje literature, soočanje mnenj in tako naprej. Če na podlagi okusa, potem bom tudi jaz kot starš rekel, moj otrok pa že ne bo poslušal Beethovna, ker to nam ni všeč pri glasbenem pouku. In še manj, da se bo učil pri kemiji v kloru, ker je šlo vojni strup, mi smo pa pacifisti. In do takih absolutno pridemo še marsikje. Da v kakrem mesu pri prehrani in gospodistu sploh ne bo rekel, sem vegetarijanc. Gre torej za strokovno avtonomijo učitelja in šole, o katerim kolega Merc piše pred zadnjih šolskih podjetnik. Najbolj žalostno pa je, če se metodi škandala pridružimo sami slavisti. Tudi to se je dogajalo letos. Bi pa sam vas vprašal, ali se vam zdi, da ni vprašanje strokovne avtonomije nas vseh, če mi kolegica napiše tole. Glede Predinove knjige na zeleno vejo pa, sama proti temu delu nima nič, brez zadržkov bi ga obravnavala, a so žal nad mano nekateri, ki mislijo drugače. To se pravi, da se kot slovenistka spopade tako rekoč na podlagi nekakšnih argumentov všečnosti s nekom, ki je nad njim. To so seveda vprašanja, ki presegajo. In še nekaj o dialogu. Sam sem od predsednik komisije vsem, ki so mi pisali in se podpisali, bodi si starši, bodi si svet, bodi si nekateri tudi svet v šole, odgovoril. Trem šolam sem ponudil, da pridem na šolo in se pogovorim o teh zadevah s slavistmi in starši. Odziv na to bi bil bom. Hvala lepa. Tik pred rojstvom, zasnovala
novo tekmovanje, slovenščina ima dolg jezik. Zdaj, naslov tega tekmovanja drži, je bil že predmet mini polemike, namreč, a je to prav, da ima slovenščina dolg jezik, ampak po drugi strani je ta naslov prav nalaž tako postavljen, ker tekmovanje se bi ukvarjalo bolj s kreativnostjo, kot pa tekmovalnost, čeprav je tekmovalnost del tekmovanja, seveda. Cilj novega tekmovanja, cilji so tukaj navedeni, in sicer v prvi vrsti seveda si želimo v okviru slovenščine. Menim, da je slovenščini posvečenih toliko ur v šoli in menim tudi, da je na šolah toliko slovenistov, da bo mogoče to tekmovanje drugače narejeno, tudi mogoče koga premamilo in se mu bo priključil. Zdi se mi sprav zato, ker je Cankarjevo, tekmovanje za Cankarjevo priznanje ena vrsta tekmovanja, to pa je pač druga vrsta in se mi zdi, da slovenščina glede na svoj položaj mogoče tudi potrebuje dve različni ali pa še tretje tekmovanje. Tako je pravzaprav cilj, da bi se seveda kot pri drugih vse krepilo in poglabljalo literarno, jezikoslovno in kulturološko znanje pri slovenščini, da bi pa hkrati spodbujali tudi sistematično uporabo novih medijev in pa s tem mogoče povečali tudi medijsko pismenost pri učencih in dijakih. Da bi po eni strani razvijali bralne, pisne in govorne zmožnosti učencev in dijakov in po drugi strani tudi njihovo nastopanje. Potem, kot sem rekla, da bi spodbujali kreativno rabo slovenščine in pa literarno in jezikovno ustvarjalnost. Pa tudi, da bi spodbujali raziskovalno delo pri slovenščini in krepili občutek za slovenščino in opazovanje svojega jezika. Potem pa je še nekak širši cilj, da bi s tem tekmovanjem spodbujali tudi medpredmetno povezovanje, skupinsko delo pri slovenščini in pri tekmovanju samem seveda in nekako spodbujali tudi medgeneracijsko sodelovanje učencev, dijakov in odraslih, pa seveda tudi iskali dodatne možnosti šolskega dela ali izven šolskega, morda tudi dejavnosti se nadaljene. Zdaj, koliko bomo uspeli tem ciljem zadostiti, naš cilj je to narediti, seveda. Tule so ene okvirne teme, s katerimi bi se lotili tekmovanja v tej začetni fazi. In sicer zbrala se nas je skupina petih z različnih šol, osnovnih in srednjih in seveda tudi univerze, ki bi poskušali to tekmovanje zasnovati. Prvo tekmovanje naj bi bil kratki film in sicer bi po literarni predlogi. Ideja je seveda, da literarna predloga ne bi bila čisto določena, ampak ne vem, če nam bo to uspelo na ta način izvesti, zaradi potem objektivnega in primerljivosti seveda ocenjevanja. Ne bi bil pa to, dijaki in učenci bi pisali scenarij, se pravi, bi se spoznali tudi z žanri različnimi in pa kreativnim, poustvarjalnim pisanjem. In pa tudi naj bi pripravili posnetek tega dela zaigranega. Seveda, to bi bil kratek odlomek, pravljica, kratka zgodba, krajše literarno delo. Posnetek, kot veste, mlajše generacije so zelo spretne pri tem in tudi rade delajo te stvari. Zato se nam tukaj nekako ne zdi problem pri izvedbi tega. Potem, zdaj po zadnjem sestanku, ki smo ga imeli, prvem in zadnjem, ne še čisto zadnjem seveda v tekmovanju, ampak je bila ideja, da se teme, kot so tukaj navedene, recimo, da bi kasneje izvedli še oddaje na mojem najbližjem radiju, pa bi se potem tudi lotili malo terena, pa recimo, kako se v mojem narečju pripoveduje o kakšni stvari,
pa dramatizacija slovenske kratke zgodbe ali pa recimo katere besede in besedne zveze povezuje beseda računalnik. Vse to je seveda stvar nadaljnjih tekmovanj. Smo se pa odločili, da morda bi s temi temami začeli, ne samo, da bi jih menjevali vsako leto, že zaradi same zasnove tekmovanja in organizacije, ampak recimo menjavali na 3 leta, da se lahko prvo leto začne, potem malo omedi, izboljša in potem še izboljša, potem pa recimo se gre na kako novo vrsto tekmovanja in se učenci in dijaki preskusijo spet v drugih spretnostih in znanju. Cilj, drugačen pristop k temu je, da bi imeli tekmovalne skupine. Se pravi, da ne bi dijaki sami nastopali na tekmovanju, ampak bi imeli od 3 do 7 dijakov oziroma učencev seveda, ki bi nastopili na tekmovanju, se vključili v tekmovanje s svojimi mentori in pa so mentori, ravno zaradi tega medpredmetnega povezovanja in zaradi tudi tehničnih plati, tehnične plati tekmovanja bi bilo verjetno dobrodošlo, da bi sodelovali različni učitelji, seveda pa bi bili vodilni in mentori slovenisti. Tekmovanje naj bi bilo organizirano na šolski, regijski in državni ravni, s tem, da nekako, jaz sem na začetku predvidela 2 ravni, šolsko in državno, kar je tudi organizacijsko lažje, pa so se potem kolegice iz pokrajinskih društev oglasile, da bi bila to po svoje priložnost za njih, da se spet nazaj vključijo in bolj sodelujejo pri tekmovanjih. Nekako se bi tudi na tej podlagi pokrajinska društva bolje organizirala, lahko bi sodelovali tudi na občinskih razpisih, se vam poučili, lahko bi organizirali kakšne skupne dogodke pri pripravi in izvedbi tekmovanja. Potem, seveda, tekmovalne skupine bi se osredotočile na različne vidike, na literarne ali pa jezikoslovne. Oboje je dobrodošlo, seveda učitelji se tudi nekje bolj najdejo kot druge, zaželene pa so tudi teme, kot sem rekla, medpredmetnega povezovanja in pa vključevanje različnih medijev. Zdaj pri ocenevanju imamo zaenkrat samo splošne kriterije, ki so izvirnost, kakovo zloženi trud, metode dela in raziskovalni pristop. Seveda bo pa treba zelo natančno določiti za vse ravni tekmovanja tudi nadaljne kriterije, ki bodo omogočili potem objektivni pristop tekmovanju in ocenjevanju. Nekako ideja je, da bi slavistično društvo potem organiziralo tudi svečano podelitev priznanja nagrad. Sploh se mi zdi pomembno, da bi bilo tekmovanje ne zgolj samo v papirnati obliki in v tisti obliki, da se stvari nekam pošiljajo, ampak da bi bilo večkrat več druženja ob tekmovanju. Tudi povezovanje na tej ravni dijakov, mentorjev in potem društva in pokrajinskih društev, ne? Tako kot je do neke mere nekoč že bilo. Seveda predvideva se tudi kakšna organizacija kakšnega seminarja za mentorje predvsem, ki bi poskušal umestiti tekmovanje oziroma razložiti cilje in merila, ki naj bi jih prevzeli ob prijavi in seveda ob sodelovanju v tekmovanju. Priznanja pa bi bila zlato, srebrno in bronasto, jaz si želim čim več. Mislim pa, da smo omejeni, kot smo danes slišali. Čist. Če boste imeli 5500 tekmovanj. Aha, če to šteje, ena skupina, en tekmovalec ali druga stvar so pa skupinske priznanja, mislim, da nisem sprejela s krovnim pravilnikom. Aha. Pa, a se bo zdaj pravilnik spremenil? A krovni. Pa to je lepa utopija. Ne vem. Tako da, pri geografiji smo šli iz ekipnega individualno tekmovanja, fizika bo šli iz ekipnega individualno. Tako da, to je treba preveriti. Pravi se podpira pravzaprav individualno. Ja, ekipno je lahko šlepanje. Pravilnici so pravi ministrstvo. Tu, če boste uspeli, da sviš sprejemo pravilnikov v tem.
izdan, ki potem niso veljavni. Ne, seveda ne veljavni. To, to je zdan. Ja. Pa zgornja meja je 65 na 5500 evrov. In seveda, če imate 7 tekmovalcev ekipe, pa imate tako 7 priznanj. To ni eno priznanje. Je 7. Če je 7 tekmovalcev. Ja. No, seveda, verjetno bo določene stvari treba nekako. Načelo vprašanje je, kakšni so predvideni datumi? Torej, kdaj smo to tekmovanje umestili v letni koledar? Ne bi začeli z naslednjim šolskim letom. Če že pa kdaj, javna februar, marec, april? Ja, prva pobuda na šole ne bi šla maja, pa tudi nekako smo se... Ešte ne bilo, ne? Ja, naslednje leto. Kdaj je tekmovanje? Tekmovanje bi potekalo potem v šolskem letu. 2012-2013. Kdaj? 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 Ogromno je vprašanj seveda pri izvedbi. Jaz se malo zanašam sicer na svoje izkušnje z organizacijo večjih dogodkov. Teh imam kar nekaj, tako da se tega že ne bojim tako grozno. Z tega stališča mogoče. Sicer pa res bi se skušal umestiti pač v skladu s pravilnikom, tudi v sofinanciranju. Ideja je, da bi bili v sistemu in seveda, da bi učiteljice dobili tudi ustrezne točke, ki bi jim omogočale napredovanje. To, tako da, zdaj smo v fazi priprave pravilnika tekmovanja. Seveda bo treba določene točke še dobro preveriti pri ministrstvu in zavodu. Ideja pa je taka, da bi v letu 2012-2013 štartali s prvim tekmovanjem. In vključili tudi različne poustvarjalce, tiste, ki v praksi izvajajo, recimo, poustvarjajo besedila, pišejo scenarije, posnemajo filme in tako naprej, da bi mogoče to področje tudi malo razvili na šola, na nacionalni ravni. Hvala lepa. Čas oziroma piko na i, se mi zdi, da tudi vsaj tiste tekmovalce, ki so zlati, a ne, mogoče pogrešajo, pa tudi mentori, vendar smo se tam srečevali, kakšno rekli, tako da bi dala pobudo za to, da razmislite o ponovni uvedbi tega. Hvala. Ja, mi smo imeli dve zaključni, eno zaključno kreditov, ja, ja. Ja, 2-7 v Celju, ki je bil predsednik republike, potem je pa seveda tudi naš proračun vedno bolj omejen in ta preditev ni zastojna. Se pa tudi jaz strinjam s tem, da je to velika škoda in bomo poskušali narediti vse. A lahko, kolega Vlado, jaz sem bil 4 vprašanja po mailu, pa bi najprej na ta odgovoril. Je možno? Ena kolegica me sprašuje, knjigo Na zeleni veji smo zamenjali s knjigo Janje Vidman in tako naprej, kako bo to vplivalo na pisanje spisa? Pa še nekaj nadaljevanje, ne bom vsega bral, da napredovim. Ne bo vplivalo na nadaljevanje, na napisanje spisa, ker je, mora biti seveda tekmovanje veljavno. Nov razpis se glasi,
Temeljno besedilo so oči, plus katerokoli drugo besedilo s problemsko temo iz področja prestolnice kulture, naprimer na zeleno vrno, kar pomeni, da lahko vi vzamete oči plus princesko z napako, oči plus nimaš pojma, oči plus, kaj zvem, kaj še vse, plus na zeleno vejo, pa še marsikaj drugega. Mi bomo že tako naredili od šolskega tekmovanja naprej preizkuse, da bo najbrž neko izhodišče seveda v skupnem besedilu, sicer pa res ni mogoče narediti primerljivih preizkusov, zdi pa se, da bo najbrž treba dodajati naloge, primerja s kakim drugim besedilom in tako naprej. Model tega je preizkušen, ker smo zdaj imeli v 6. in 7. razredu to zadevo. Potem je drugo vprašanje, kaj storiti v primeru, ko starši zahtevajo sestanek slavisti na šoli in ali njihovo stališče o neprimernem izboru knjigo upoštevati in zahtevajo bojkot tekmovanja. Na to sem odgovoril. Ne? Ja, če tako malo zaupamo slavisti v svojo strokovno avtoriteto, potem to kar naredite. Prvič boste naredili to in potem še 10-krat naprej. Na koncu se bojo vtikali že v to, da zakaj ravno leve prilastke obravnavate, to itak otrok ne zanima. Jaz mislim, da je model, ki ga je kolegica Nina povedala, pravi, torej ni mogoče delati neke opozicije, starši bodite tiho, mi smo pameti. Sve nisem z tega rekel. Treba je najbrž poklicati starše, jim razložiti, jim povedati, da branje pri pouku ni to, da se bodo identificirali, nenehno. Jaz sem 1500-krat povedal, da ne bomo učili otroke preklinjati, če bojo brali na zeleno vejo, kot jih že v prvem razredu s tem, ko berejo rdečo kapico, ne učimo, da bojo rezali trebuhe volkovom in tako naprej. Skratka, govorite staršem o tem, da ste kot slavisti sposobni tega in da ste se pripravljeni s tem spopasti. Če bi ravno tako, ne vem kako, noreli zaradi tiste na zeleno vejo, smo ravno zato dali to na izbiro. Jaz vam nekaj povem v tem krogu. Jaz sam danes strokovnega stališča ne vem. Strokovnega stališča. Ali smo naredili prav, da smo dali to kot izbirno. Ne vem strokovnega stališča. Se ne znam še odločiti. Vem pa, da smo stališča tekmovalcev naredili prav. Ker smo dobili nekaj, ena kolegica mi tudi tem namreč sprašuje v tretjem vprašanju, ker smo dobili nekaj dopisov ravnateljev, ne veliko, ampak nekaj pa, in slavistov, da se jim zdi na zeleno vejo groza. In razmišljali smo tako. Če bi šole zaradi ene knjige bojkotirale tekmovanje in bi ti otroci, ki bi sicer tekmovali, ne tekmovali, je torej manj zla, da naredimo, da rečemo to ali karkoli drugega, če smo dotili tako grozno, kot ne. V tem konceptualističnem smislu smo torej naredili prav. Bili bi pa razlogi, da tudi rečemo, to je razpis in pika. Zagotovo bi bili razlogi. In dobili smo jih od marsikoga zaradi tega po glavi, mimo grede. Zakaj niste ustrajali? Ampak jaz mislim, če naredim črto, če bo zaradi te izbirnosti 10 tekmovalcev tekmovalo, ki sicer ne, upravičuje to ta sklep. Pa še eno vprašanje, to je zadnje potem z tega lista, v zvezi z srednje šolo. Lani me je presenetilo, da je bil naknadno izbran za regijsko tekmovanje naš dijak, ki na šolskem ni dosegel bronastega priznanja, menim, da se to ne sme dogajati. Gre za princip, ki ga ima državna komisija. Se pravi, vi imate neko količino tekmovalcev, ki dosežejo bronasto tekmovanje. Potem je pa lahko nekaj tekmovalcev zelo blizu, eno točko, dva, trije. Potem je pa več recimo razlike. Državna komisija ima možnost, da dodatno vzame tekmovalce, ki so blizu bronastemu priznanju in jih povabi na, v tem primeru, regijsko tekmovanje. In lahko se seveda zgodi, bi človek špekuliral, da je nekdo, ki ni dobil bronastega tekmovanja, na to dobi srebrno ali celo zlato na vse zadnje. Zato se, mislim, bolj se nam je zelo to primerno, kot reč, bronasti grejo naprej in nič drugega. Ne? Tudi v nekem smislu zaradi neke uravnoteženosti skupin. Kaka skupina je malo boljša, malo manjša, pa jim damo malo več prostora in podobno. Jaz mislim, da to ni slabo, da dobi otrok še enkrat. To so ta 4 vprašanja. Zakaj mu potem bronasto priznanje ne damo? To je mene lani presenetilo. Ki je pravilnik, tega ne dopuščaš. Naprej pa gre, po starem pravilniku ni. Ne, stari pravilnik je bil narejen, toliko točk je to. Nov pravilnik je pa narejen tako, da pove, toliko imate bronastih priznanj, ki jih razdelite, to pa nima v resnici nobene neposredne zveze z vertikalo tekmovanja. A veste? Skratka, lahko se vam v resnici zelo izjemoma zgodi, da bi nekdo, ki ni dobil bronasto, dobil na primer srebrno. Čeprav jaz bi zdaj moral to malo pogledati, ampak mislim, da takega primera skor ne vem. Gre torej za to, da povabimo še dodatne
tekmovalce na višjo raven. Hvala lepa, tole pojasnilo. Naprej. Anica Jakše iz osnovne šole Selič, torej iz južnega dela Slovenije. Prvo vprašanje bi se nanašalo na to, ali zdaj, če me spomina moti, še nikoli ni bilo dramsko delo na Cankarjevem. Ja.